krajevni skupnosti Krteljevo, najmanjši v novomeški občini, bodo na osnovi nedavnega podpisa pogodbe z izvajalcem v prihodnje dobili membransko čistilno napravo s 350 populacijskimi enotami. S tem bo občina poskrbela za odvajanje in čiščenje komunalno odpadne vode iz Dolenjega in Gorenjega Krteljevega. Projekt ima dolgo brado. Mi smo tle ogromno pomagali ali pa delali sami na soglasjih, na konzultacije z ljudmi. Jaz sem bil pri določenih ljudeh tudi po 20-krat, 30-krat. Enemu možakarju sem celo rekel, da bom nove tlakovce kupil. Ker je rekel, zakaj sem rekel, zato, ker sem tih znucov, ker tukaj hodim tep. Enostavno tega preprečevanja in tega je bilo ogromno. Ne. Včasih že misliš, da si prišel do konca z nekimi soglasji, pa se predpis spremeni, pa se kataster zamakne, pa si spet dodatnih 50-100 soglasij na novo. In tako in tako. In leto mine hitro, korona je svoje naredila, tako da smo tudi tle malo zgubili, ampak zdaj smo na cilju. Izvajalec bo poleg čistilne naprave, ki jo umeščajo pod naselje, med nekdanjo hitro cesto in avtocesto zgradil del povezovalnega voda komunalne kanalizacije v dolžini 313 metrov od čistilne naprave do južnega dela naselja. V drugi fazi pa seveda potem tudi sam sistem cevovodov, ki bo seveda tudi zajemal kar nekaj del na meteornem delu, torej tukaj Hudurniški potok, cestna infrastruktura, javna razsvetljava in vse skupaj se planira, da se bo tudi v tej drugi fazi začelo še letos. Po pogodbi je vredni dobrih 743 tisoč evrov brez davka, ki jih iz proračuna zagotavlja občina, naj bi dela v prvi fazi začeli aprila in jih dokončali spomladi prihodnje leto, ko sledi 6-mesečno poskusno delovanje čistilne naprave. Teren je precej zahteven, samih, kar se pa izkušenj tiče, imamo kar nekaj. Gradili smo čistilno napravo v Dolenjskih Toplicah z 2000 enotami, kar je bistveno večja. Z 2000 enotami smo gradili tudi v Škocjanu, pa na Otocu tako, in še nekaj manjših čistilnih, tako da določene izkušnje imamo na tem področju in ne pričakujemo kakšnih posebnih problemov. Mislim, da bo pa posebej zahtevnejša druga faza, kjer se bo izvajala izgradnja kanalizacijskega sistema, se pravi med hišami, vsaj po govoricah projektanta. Ta trenutek se zaključuje priprava projektne dokumentacije in oddaja le-te za pridobitev gradbenega dovoljenja, tako da računamo, da v nekje 2-3 mesecih bomo lahko že izvedli javno naročilo. Zgrajeno čistilno napravo in v nadaljevanju v drugi fazi izgradnjo kanalizacije po naselju se bodo krajani Krteljevega priključili na javno kanalizacijsko omrežje ter s tem trajno reševali ravnanje s komunalno odpadno vodo. Mi imamo približno tam 85 do 90 gospodinstv, mečkam se to spreminja, prebivalcev 380, 90, ne vem, da je točnega podatka tale moment. Kot je bilo že rečeno, je strnjeno naselje, imamo pa tudi dve lokacije, ki so pa izven naselja, pa jih je potrebno jih tako projektno obdelati in jih vsaj dati možnosti priklopa na javni vodovod. To sta pa? To je Knežija in Štreklje, mi pravimo Štreklje, to je nad Gornjim Krteljevom. Zdaj so torej tik pred začetkom gradnje. Gre za naselji, ki sta predvsem vpeti v dokaj strm teren. Vemo, da seveda danes je večji problem včasih tudi meteornih vod. Sam sistem čiščenja odvajanja odpadnih voda pa bo seveda prinesel neko kvaliteto temu predelu občine. Vemo, da gre za krajevno skupnost z najmanjšim številom prebivalcev, pa vendar so tukaj te dve strnjeni naselji, ki po naših kriterijih seveda izpolnjujeta pogoje, da se tukaj zgradi javni sistem. Tako da računamo, da tudi s to kapaciteto čistilne naprave bomo lahko še zagotavljali bodoči razvoj tega območja. Kar pozdravljajo tudi krajani. Ja, itak, da je pomembno, da se slej ko prej, se smo čist zraven mesta že zaradi tega vidika gledano. Da. To je pa najbolj pomembno, da se čim manj steka tam, kamor se ne bi smela, ker se avto posledično vrača nazaj, ne, v drugih oblikah. Našo sogovornico veseli, da so v kraju postorili kar nekaj. Med drugim posodobili pokopališče in vežico ter nekdanjo šolo. Zdaj pa jih čakajo naložbe na cestnem in komunalnem področju.
Na podlagi leta 2019 sprejete strategije bo sicer občina v prihodnjih 4 letih gradila kanalizacijski sistem še v Lakovnicah, Ždini vasi, Vrhu pri Ljubnem, Dolenjem kamenju, Uršnih selih in Luterškem selu, Podgradu, Vini vasi, Velikem orehku, Pogancih, Velikem podljubnu in Hudem. S tem bomo pa tudi mi to svojo zakonsko obvezo izpolnili. Torej, ostala območja občine bojo pokrita z individualnimi malimi čistilnimi napravami. Tudi s temi namreč lahko zagotovijo varstvo narave. Najbolj norčava sobota v letu, pustna sobota, je na novomeški glavni trg zopet privabila pustne šeme vseh starosti. S pustno povorko in bogatim spremljevalnim programom so organizatorji nadaljevali zelo uspešno lansko zgodbo, ko so po dolgem času budili pravo mestno pustovanje. Pust je za številne, tako mlade kot tiste malo starejše, eden najljubših praznikov v letu, ko dajo prosto pot svoji bogati domišljiji. Obožujemo pust, vsako leto se maškaramo, jaz sem se že kot otrok rada maškarala. Za pustno soboto, za pustni torek v šoli ena maska, popoldan druga in zdaj to nadaljujemo s svojo družino. In res, veselje nam je. To je moje delo. Meni je predvsem zanimivo to, da nikoli ne kupujem kostumov, ampak potegnemo ven iz omare, kar je, in da je vsaka maska unikatna. Pri pustu mi je najbolj všeč to. Krofi. Ja, krofi, pa tukaj vse tako bolj barvno, pa veselo. Najbolj mi je všeč tako, za izbrati tisto, kar je približno zdaj najbolj popularno, a pa kaj največ objavljajo tudi tako na kakšnih spletnih straneh, pa pa tako, ja, več. Meni je najbolj všeč, ker je zelo veliko kostumov, to da jemo krofe. Pustna povorka se je tokrat začela na Loki, nato so se maske prek Zupančičevega sprehajališča podale na osrednji novomeški trg, kjer je bilo zanimivo za vse generacije obiskovalcev. Absolutno, absolutno je v Novem mestu pust več kot dobrodošel in po lanskoletni izjemni, bi rekel, obuditvi je letošnja ponovitev čudovita. Pustne šeme so napolnile najprej igrišče na Loki in potem so se podali skupaj na glavni trg in glavni trg je zdaj poln in bravo. Jaz ga od nekdaj doživljam kot en običaj, ko se prežene zimo stran in se kliče pomlad. Zagotovo, ker je to najlepši center v Sloveniji. Prenovljen glavni trg, kaj češ lepšega. Jaz mislim, da je ta prireditveni prostor namenjen izključno to, da se ljudje družijo in da se dobivamo ob takih dogodkih. Odličen obisk, odlične maske, zelo izverne in ja, mislim, več kot zadovoljni. Ravno kar smo bili priča pustni povorki in nastopu novomeških mažoret in mestne godbe Novo mesto. Zdaj je trenutno animacijski program gledališča Ane Monroe s 4 uličnimi nastopi. Sledi animacija plesnega studija na Novo mesto in pa potem seveda razglasitev naj krofa in pa več nagrad za naj masko. To je bil unovičen dokaz, da si Novo mesto zasluži pravo mestno pustovanje. Ja, lani je bil odziv veliko presenečenje, morda tudi povezano s tem, da je bila to prva večja prireditev po 2 covidnih letih. Zato smo seveda navdušeni, da se ta tradicija nadaljuje. Da je obisk tudi letos dober, da nam tudi vreme služi in da je veliko mask in pustnih norčij na trgu. Sploh, če temperature to omogočajo, če ni dežja in verjamem, da bomo s to tradicijo nadaljevali. Ja, zdi se mi še posebej na glavnem trgu, ker se mi zdi, da je tako stičišče v mestnem jedru, ki je res predstavilo neko super točko za zbiranje in za tovrstne prireditve in seveda pa tudi povorka. Leto smo se odločili, da jo v bistvu izpeljemo iz igrišča Loka po Župančičevem sprehajališču na glavni trg. Moč je bilo videti tudi prenovljeno oziroma novo brv, tako da bomo nadaljevali s to tradicijo. Tudi letos je strokovna komisija izbrala naj krof. Lahko rečem, da je imela komisija dobesedno sladke skrbi.
Prišlo je kar nekaj zelo dobrih vzorcev, odločile so nijanse, ocenjevali smo okus, strukturo in izgled in praktično podeljevali smo same petke in kakšno štirico. Eden izmed krofov, no, je pa zaslužil na vseh teh področjih petko in bo zasluženo razglašen za zmagovalca letošnjega izbora. Pust je zagotovo eden najbolj družinskih praznikov v letu. Menim, da je to lahko na nek način en tak mini družinski projekt, sploh tam, kjer se starši zelo poistovetijo s pustom in pripravijo kakšno zanimivo masko. Hkrati pa ja, tudi otroci nekako se preobrazijo v svoje junake ali pa kakšno drugo masko si nadanejo. In ena gospa mi je rekla, da načeloma se daš v šemo, v neko masko, tisto, kar bi rad bil. Tako da, no, jaz sem žabji princ, tako da, evo. Velika množica obiskovalcev na in predvsem pod odrom pa mu predstavljajo le dodaten izziv. Absolutno uživam v animaciji, v animiranju takšnih množic, kot je danes. In pust je zagotovo en tak izjemen igriv in zelo pomemben dogodek, tako v naši kulturi, da rečem, tudi širše. In vesel sem, da imamo v Novem mestu takšno pustno povorko. Organizatorji obljubljajo, da bodo tudi zaradi odličnega odziva ljudi celotno zgodbo v prihodnje še obogatili. Menim, da je še zmeraj najbolje, da se ta stvar naredi v dopoldanskem času za družine, da je namenjena otrokom. Mi se bomo pa trudili po najboljših močeh, da še nadgradimo nagrade, da naredimo stvar še bolj atraktivno, povabimo še več animacijskih skupin. Številni, predvsem mladi, pa so na svoj račun prišli tudi v torek, ko so vrtce in šole preplavile številne pustne šeme. Na 13. državni razstavi in ocenjevanju pletenic v Prečni pri Novem mestu so ocenili 60 pletenic in podelili 32 zlatih priznanj. Vse možne točke so za svoje pletenice prejele Zdenka Škrabec iz Velikih Lašč, Marija Golobič iz Semiča, Zlatka Tičar iz Dola pri Ljubljani ter Metka Zupančič in Fanika Puhan iz Dolenjskih Toplic. Nisem lih prečkvala, imela sem tudi lani, ne, vsemi točkami, ampak trudim se, no, trudim se. Pa vesela sem, da mi uspe za praznike, kar vsem mojim domačem naredim, ali pa kašnem starejšem, tako ženskam, srce, jim veliko pomeni, ne. Tako da ja, kar. Pa tudi moji vnuki radi jejo to. Ja, jaz sem pa letos izredno presenečena, ker je to prvo moje zlato priznanje in vse točke, no, tako da sem zelo presenečena. Ne vem, kako mi je to uspelo, ampak je. Okusna in vizualno všečna pletenica je pogosto pravo mojstrsko delo. Pa ni skrivnost, to sem bi rekla vaja, ne, vaja dela mojstra, ne. Jaz to že kar sodelujem kar vsa leta, skoraj. Mogoče sem kakšenkrat manjkala in vsaki sem dobila to priznanje. Mogoče ne čisto vse zlate, ampak ja. Ja, jaz zelo uživam, to mi je izziv. Ne delam pa veliko krat, ne, tako za doma, ampak za uprečno pa zdaj že kar nekaj let. Državno razstavo in ocenjevanje pletenic, ki je vedno odlično obiskan dogodek, organizira Društvo kmečkih žena Novo mesto. Predvsem zaradi ohranjanja dediščine naših babic, tudi v tistem času, ko res niso imeli s česa, so pripravili čudovite okuse, ker so jih znali skupaj skomponirati. Nam se šlo, da to zadevo ohranimo, da jo nadgradimo, da jo dodamo nova znanja. Smo pa zelo zadovoljni, ker računajte 17. regijska razstava, 13. državna razstava, pa samo v korona času je bilo mečken manj pletenic, dajte smo prišli pa spet na 60 pletenic, smo lahko več kot zadovoljni. 32 zlatih od 60-ih, mislim, da je to odraz tega, da je zelo velik kvalitetnih pletenic, no? da se nivo se popravlja, vsako leto je višji nivo. Vsaka pletenica je bila narejena najmanj iz pol kilograma moke, okrašena pa je bila po lastni zamisli razstavljavcev. Ja, to jaz mislim, da je, da ohranimo dediščino naših babic, ki so za praznike pekle pač iz
skromno, ampak iz tistega, kar so imele, so nekaj naredile in mi lahko zdaj to sam še nadgradimo. Zelo žive, pa tudi bom rekla, se trudimo, da jih ohranjamo. Tudi veliko zanimanja je, kar se tiče mladih, da bi se radi naučili. Tako da bomo ohranjali to naprej. Taka razstava pletenic je hkrati turistična atrakcija, hkrati zgodovinska atrakcija, je naravna in kulturna dediščina, je nekaj posebnega, je stvar, ki se prenaša iz roda v rod, je druženje, je vse tisto, kar mora potekati že v sami družini in seveda, če gre pa še ven v javnosti, pa sploh nekaj posebnega, nekaj lepega, nekaj tistega, kar si želimo. Čeprav je pletenice kar zahtevno ustvariti, to številne gospodinje tudi danes rade počnejo. Mislim, da smo s tem izzivom izdelave pletenice, ocenjevanje, da smo to močno obudili, da lahko rečem, da se ta zadeva ne samo v kmečkih krogih, ampak da tudi mestne gospe, marsikatera jo to zanima in povpraša in začenja. Je izziv. Pri pletenicah so ocenjevali zunanji videz, zahtevnost izdelave, videz ter okus skorje in sredice. Veliko dela je, pač bom rekla, vse smo vesele dobrega rezultata in vsega, ampak važno je sodelovati, da pokažemo, da znamo, da pokažemo, da ohranjamo tradicijo, druženje, ki nam tako premankuje. To so eni taki dogodki, ki nas povezujejo. Tradicija je eno tistih pomembnih stvari, ki jih moramo prenašati iz roda v rod, hkrati pa to pomeni, da se prenaša znanje in pa tudi nekaj, kar je posebnega, zanimivega, tudi turistično zanimivega, pa seveda dodana vrednost pri neki kmečki družini. Najbolj so mi všeč srca, seveda so tudi najlepše po moji oceni, vendar seveda ocenjevalna komisija je tista, ki ocenuje vse izdelke, meni so pa seveda srca najbolj pri srcu. Kdaj pa so pletenice najpogosteje na mizah? O posebnih priložnosti se vsekakor, ker tu je le tista višek dobrote. Ne? Je pa to čudovit dar za darilo, ker če upleteš toliko ljubezni, misli na obdarovanega, mora biti nekaj lepega prideti ven. Ne? To je čudovit dar in mislim, da je to dobra ideja za obdarovanje. No? Novomeško društvo kmečkih žena je v lokalnem in širšem okolju aktivno že več kot četrt stoletja. V prepoznavnosti kmečke žene, da ni to samo ženska, ki čaka doma, kmečka žena mora biti ne samo gospodinja, ne samo kot kmetica, mora biti velikokrat tudi ekonomistka, menadžerka, varuhinja, oskrbovanka starejših na kmetiji. In mislim, da je društvo tisto, ki ženske, ki jih povezuje, ki jim, kako ne reče, se izrazim, da bistvo in potrdi v njihovem poslanstvu. Imamo priložnost druženja, imamo priložnost izobraževanja, med sabo si izmenjamo izkušnje, tudi mislim, da je društvo kmečkih žena ena čudovita zadeva, kjer se lahko marsikatera najde. V društvu, kjer je trenutno približno 100 aktivnih članic, pa si želijo v svoje vrste privabiti predvsem mlade. Prepričane so, da jih lahko marsikaj naučijo. Na prireditvi športnih let v mestni občini Novo mesto so se spomnili tistih, ki so svojimi dosežki najbolj zaznamovali športno leto 2022. Športnica leta je postala atletinja Eva Murn, športnik leta kolesar Žak Eržen, najboljši športni kolektiv leta pa je športno društvo ESU. Atletinja Eva Murn, ki trenutno študira in trenira na Portugalskem, je v lanski sezoni večkrat opozorila nase z odličnimi rezultati. Članica atletskega kluba Krka je najboljše izide dosegla v tekih na 100 in 200 metrov. Vsekakor Evi to priznanje veliko pomeni. Že v sami predstavitvi, v finišku, ki smo ga videli na sami prireditvi, se je dobro videlo, kaj pravzaprav to priznanje Evi pomeni. Vsak športnik ogromno vlaga v svoje delo. Tudi Eva je ena izmed tistih, ki ogromno vlaga v svoje delo. Tako kot sam povedala, večkrat smo imela take in drugačne debate, večkrat smo bila na dnu, ampak večkrat tudi na vrhu in danes je ena od tistih vrhov. To je pomembno priznanje za vse v klubu. Jaz moram reči, da v klubu imamo kar
ne da se hvalim, ampak imamo kar veliko atletov in atleti na visokem nivoju, ki tekmuje tako na evropskem kot na svetovnem prvenstvih. Dokazali so se s svojimi rezultati, tako da tudi, ko smo prebirali oziroma, ko smo razmišljali, koga kandidirati na, za športnika leta, smo bili marsikdaj tudi v zagati tudi letos, tako da je to tudi eden od indicov, kako in v katero smer v bistvu atletski klub tekmovalno sodi. V novomeškem atletskem klubu dajo veliko podarka na delo z mladimi, kar se kaže pri rezultatih v vseh kategorijah. V atletskem klubu Krka je cirka 600 ljudi, 600 atletov, aktivnih atletov in atleti. In z temi atleti in atletimi res delujejo vrhunski strokovnjaki iz novomeškega področja, iz našega dolenskega pozaprav okolja in tudi predvsem njim je treba se zahvaliti za take uspehske, za tako podpore. Ne nazadnje, atletski klub Krka ni samo klub, ki tekmuje in pa zmaguje na posamičnih tekmovanjih. Atletski klub Krka je klub, ki na atletskih ekipnih tekmovanjih, ki so v Sloveniji, vedno zaseda mesta med prvo in tretjo, med prvim in tretjim. Druga v izboru za športnico leta je bila rokometašica Petra Kramer. Športnik leta je mladi kolesar novomeškega kluba Adria Mobil Žaker Žen, ki lani poskrbel za nov mejnik slovenskega kolesarstva, saj je postal mladinski svetovni prvak v dirki na izpadine na velodromu. Jaz mislim, da je tudi, kar lepa ena češnja na tortici, da je tako, to s mojo uspešno sezono lepo zaključil, ta nagrada, da sem lepo zaključil. Tako da, jaz mislim, da je kar v redu. Priznanje ima še toliko večjo težo ob dejstvu, da je Žak še zelo mlad in je pred njim še veliko športnih izzivov. To me je kar šokiralo, da že tako mlad pa sem bil nominiran, ampak tudi po drugi strani pa po tej sezoni, kakor sem imel letos, sem tako na nek način mogoče malo pričakoval, da bi kaj tazga se lahko zgodilo, ker tudi lani, naprimer, ko sem bil pa v publiki, sem pa tudi si na nek način želel, da bi tudi jaz tam stol pa v bistvu osvojil to nagrado. V prihajajoči sezoni želi narediti še korak naprej v svoji športni karieri. Drugo mesto v izboru za športnika leta je dosegel atlet Jan Duhovnik, tretje pa namizati nosač Joško Merzel. Najkolektiv leta je športno društvo SU, ki je med drugim aktualni državni in pokalni prvak v namiznem tenisu. Nisem pričakoval. Če pogledamo, kaj vse smo osvojili v lanski sezoni, bi lahko rekel, da sem potiho pričakoval, ampak obenem vem, da je novomeška občina zelo dobra na področju športa. Imamo zelo dobre športnike in športnice in me je vse malo šokiralo. Članov je res več kot 100. Ob tem trenutku bi se rad zahvalil vsem staršem, podpornikom društva, našim sponzorjem, gospodu Medleto, da nas je 7 let nazaj sprejel v svojo prelepo dvorano, športna dvorana Livada in pa nasploh to, da lahko delujemo na tako visokem nivoju. Vedno bolj opozarjajo nas tudi z odličnimi rezultati v mladinskih kategorijah. Prav dva dni nazaj so punce danes oprejele nagrado za osvojitev državnega naslova lansko sezono in dva dni nazaj smo potrdili to. Kot sem že povedal, tudi v enem izmed intervjujev je nekaj je osvojiti državni naslov, posamični, kaj šele ekipni, da pa to ponoviš dve leti zapored je pa res izjemen dosežek. Ura Slatinšek sicer živi in dela v novem mestu od leta 2006. Nov okoliš ga je zelo hitro vzel za svojega. Sicer sem Velenčan, Novo mesto je moje mesto, rad se vračam tudi v Velenje, ampak sprejeli so me tukaj, imam super prijatelje, med drugimi tudi našega košarkaškega asa Matjaža Smodiša, skupaj kolesariva, drugi prijatelji, ki me je predstavil res fantastično mesto in tudi veliko daje na šport, kar mi ustreza. Cilji športnega društva SU pa še zdaleč niso le tekmovalne narave. Cilji so vedno visoki. Če sem se nekaj v življenju spustil, sem se spustil maksimalno, potem sem znan kot športnik, sedaj tudi kot trener. Iz vsakega posameznika hočem izvleči tist maksimum. Nekateri me včasih čudno gledajo, ampak jaz jim odkrito povem, da vrhunski šport je res morda krut, morda ni za vsakega posameznika, ampak res hočem, da vsak, ki prestopi prag naše športne dvorane na Livadi, hočem iz njega izvleči maksimum, ga dvigniti in pa predvsem mu postaviti šport kot vrednoto. Ob tej priložnosti so številnim podelili tudi županova priznanja, kar je novičen dokaz, da ima šport svoj dom tudi v novem mestu.
prav je, da znamo ustvarjati okolje, v katerem spodbujamo predvsem ne mlajše. Mislim, da je šport v mladih letih tisto, kar zaznamuje vsakega lahko skozi celo življenje. Mislim, da res smo tle zelo uspešni. Število mladih, ki so vključeni v športne aktivnosti, tako skozi šole kot skozi številne športne kolektive, je izjemno. Seveda potem v kasnejših letih je zelo pomembno tudi pravilna infrastruktura in dober strokovni pristop. Tukaj seveda se trudimo, da občina nadgrajuje novomeško športno infrastrukturo. V zadnjih letih delamo kar pomembne korake in mislim, da se to že tudi odraža v uspehih. Novomeški športniki so na državni in mednarodni ravni vse uspešnejši. Podelili so tudi Bloudkove značke za večletno delo zaslužnim športnim delavcem. Najprestižnejši zlati znački za 30 let in več dela v športu sta prejela Majda Marković iz Pohodniškega društva Novo mesto in Mirko Bele iz Strelskega društva Gorjanci.